Drugo vprašanje. Zanima me, kako Ajko gleda na Raynaudov sindrom, kje bi lahko bil vzrok. Ali se z Ajko metodo lahko stanje izboljša ali mogoče celo pozdravi, saj po uradni medicini ta sindrom neozdravljiv. Sam sindrom pomeni, da so kapilare na določenem področju površine telesa, običajno so to dlani oziroma prsti rok, redkeje nos ali pa obraz oziroma ušesa, da se toliko stisnejo, da v bistvu v njih ne pride kri oziroma pride bistveno manj krvi, zato te deli telesa spremenijo barvo, postanejo svetlejši, izgubijo tisto rožnat odtenek, ki je značilen za normalno prekrvljeno kožo. Če ste poslušali že tudi kakšne prejšnje odgovore v tem serialu Ajko Live dogodkov, ste lahko že dostikrat slišali, ko govorim o tem, da je površina telesa namenjena tem, da zaznavamo okolje in seveda tudi vplivamo na okolje. Še posebej so določeni deli telesa namenjeni močnejšem, še dodatno učinkovitem in močno specifičnem vplivu na okolje. Med temi deli telesa so seveda tudi dlani, prsti, rok, kot eni najpomembnejših področji telesa, kjer lahko močno in zelo natančno vplivamo na okolje ali pa lahko zelo jasno in točno čutimo, kaj se v okolju dogaja skozi dotik ali skozi kretnjo. Ostali deli, ki so tudi pomembni, sicer manj ali pa enako, so usta, jezik, obraz, oči, s katerimi v bistvu močno vplivamo lahko na okolje, tako skozi verbalno izražanje ali skozi zaznavanje, skozi verbalno izražanje, skozi izražanje čustev ali pa notranjega stanja v obliki izraza na obrazu, skozi pogled. Hkrati pa seveda so tukaj še tudi nos in ušesa, ki imajo pa enosmerno funkcijo, za razliko od oči in od ust ter od rok, kjer skozi nos in skozi ušesa v bistvu sprejemamo informacije iz okolja. In zdaj, če je za našo čustveno zrelost določena informacija prezahtevna ali pa se na njo ne moremo objektivno ali pa učinkovito odzvati in nas moti ali ni zaželjeno, da bi jo jasno zaznavali, potem seveda lahko pride tudi do sprememb v potencialu energije v nosu in v ušesih, kar seveda potem močno vpliva na sposobnost, da zaznamo določen vonj ali pa da določene stvari slišimo oziroma kako jih slišimo. Tretje področje, ki pa ima tudi dodatno povišano sposobnost izražanja ali sprejemanja informacij, so pa stopala in prsti nog. Seveda v manjši meri kot roke in prsti, roke in obraz oziroma glava. Stopala imajo bolj funkcijo stika s preteklostjo, kako se v bistvu zavedamo svoje preteklosti, kako se zavedamo svoje zgodovine, kako dojemamo to, na čemu stojimo ali posledica česa smo, kaj nadaljujemo. In seveda imajo funkcijo tudi, da nas premaknejo v določeno smer ali proti nečemu ali od nečesa, pač odvisno od situacije. In zdaj, seveda, večja, ko je sposobnost, da potencialno energijo, ki jo imamo v telesnih votlinah, to so ali votlih strukturah, to so trebušna votlina, prsna votlina, možganska votlina, potem so kosti, so kot take votle, potem potencialna energija v krvi, nato
je v različnih žlezah, kot so recimo mandeljni ali pa žrelnica, sinusi, zobne korenine, tudi oči kot votla struktura. Tam recimo se potencialna energija akumulira, se spremeni iz življenjske energije in se na to, ko je za to potreba ali ko pride do potrebe za takim vplivom, se spremeni iz potencialne v kinetično energijo, ki potem potuje po telesu in v primerih, ko je to potrebno, zapusti telo in se spremeni v usmerjeno kinetično energijo, vektorsko gibanje, s katerim v bistvu potem vplivamo na okolje, poskušamo s to kinetično energijo spremeniti strukturo okolja, funkcijo okolja, odnose v okolju. Seveda pa tudi to potuje v drugo smer, se pravi, da okolje vpliva na nas tako isto usmerjeno kinetično energijo, naj si bo skozi neživo ali živo naravo, druge ljudi in potem seveda vse skupaj deluje po senzorno-motornem živčnem sistemu, tako sprejemanje kot oddajanje in to v bistvu osebo, človeka naredi živega in takšnega, da je sposoben vplivati na okolje. Zdaj, na osnovi te razlage vam bo lahko postajalo jasno, da taka zamrznitev, skrčitev kapilar na površini roke, na določenem delu roke, ni slučajna. In v glavnem je povezana s tem, da oseba na tak način zmanjša funkcijo dlani, funkcijo roke ali katerega koli drugega organa, kjer se ta sindrom pojavlja, se pravi nos, usta kot taka oziroma ustnice, ušesa, še redkeje tudi stopala, zato da zmanjša količino potencialne energije v obliki krvi, s tem zmanjša sposobnost tega dela telesa, da to potencialno energijo spremeni v kinetično energijo ali pa da sprejme kinetično energijo iz okolja. Se pravi, v primeru, da je ta sindrom na roki, se zmanjša funkcija te roke in zaradi spremembe funkcije roke pride seveda tudi do spremembe strukture te roke in ta sprememba strukture roke se pa seveda vidi tudi pol, ko roko pogledamo in vidimo, da z dlan pogledamo in vidimo, da z njo nekaj ni okej, da je čudna, da je nenavadna in seveda gremo s tem potem iskati pomoč in rešitve. Zdaj, zakaj pride do spremembe funkcije na takem nivoju, da pride do take močne spremembe strukture, je pa potrebno potem ugotavljati v vsakem primeru posebej, ampak generalno je vedno en in isti razlog in to je, da oseba ne sme imeti normalno funkcijo dlani, roke, prstov na roki, kar pomeni normalna funkcija pa je, da s to roko lahko vpliva na okolico ali pa da zaznava vpliv okolja na njo. Zdaj, mislim, da glih v prejšnjem en teden nazaj dogodku ali je bilo 14 dni nazaj, ne spomnim se točno, sem razlagal o tem, zakaj recimo lahko pride pri mladi mamici do poslabšanja stanja v krpalnem kanalu, ker v bistvu ne noče recimo stanje, ki ga ima vse, recimo strah, žalost, razočaranost, dvom ali podobna čustva skozi svoje roke dajati v svojega otroka, ali pa noče skozi dlani čutiti, da je otrok nezadovoljen, nesrečen, žalosten, utrujen, da ga je strah, da je raztresen, da dvomi, da se ne počuti varno, ker seveda si želi, da bi njen otrok bil varen, zadovoljen, miren, pomirjen, ljubljen in umirjen. In če vidi, da tega kljub najboljši volji ne more speljati, potem poskuša roki oziroma dlani odklopiti v zapestih z močno zakrčenostjo mišic in fascije,
ter s tem v bistvu učinkovito zmanjša funkcijo dlani kot tipala, ki zaznava, v kakšnem stanju je tisto, česar se dotikamo. Se tudi v vsakdanjem življenju, tudi če se spomnite recimo na splošno, ko stvar primete v roke, pa jo potipate, jo stisnete, dobite ogromno količino informacij, v kakem stanju je ta predmet ali to živo bitje. In tukaj je tudi glavni razlog za ta sindrom, kar pomeni, da se ga poskuša z zmanjšano funkcijo dlani zmanjšati sposobnost vpliva na okolje ali pa začutiti, kakšnem stanju okolje, v katerem smo, je in kako vpliva na nas. In tudi seveda urejevanje takega stanja je vedno vezano na delo usmerjeno v dvig čustvene zrelosti, ker pomeni, da oseba lahko z dvigom čustvene zrelosti se bolj jasno sooča s tem, kaj se dogaja v njej ali pa kaj se dogaja v njeni okolici, in jo ni več strah tega pokazati, oziroma to zna pokazati na primeren način, da doseže željeno posledico v okolju, kar pomeni, da jo določene stvari nehajo manj ali jo prenehajo motiti, ovirati, ogrožati ali omejevati, ali pa je dovolj čustveno zrela in stabilna, da ne potrebuje več popačenja tega, kar v okolju lahko začuti, ko se dotakne nekoga, ki je mogoče blizu, in v njenem ali v njegovem telesu začuti čustva, ki so zahtevna, težka, nezaželjena, neprijetna in bi najraje videli, da jih ne bi bilo, ampak v bistvu je pa v resnici so. In recimo, če se oseba vede preveč otroško, se pravi, da ima premalo razvito čustveno zrelost za njena leta, za odraslo osebo, potem v bistvu je tudi takšna reakcija, da odtegne informacije iz roke in v bistvu, ko se nekoga dotakne, ne čuti realno stanje in si potem lahko lažje ustvari iluzijo, da stvari niso takšne, kot so v resnici. Ko pa z učenjem Ajko metode dviguje svojo čustveno zrelost, je pa potrebe za tako filtracijo informacij vedno manj. In seveda je tudi potem potreba po tem, da imamo spremenjeno funkcijo dlani, vedno manjša, in manjša, ko je potreba po spremembi funkcije, vedno manjša je tudi potreba po spremembi strukture in se lahko roka počasi začne vračati v normalno strukturo. Zdaj, koliko je pa to uspešno, pa seveda je odvisno od primera do primera, od tega, koliko dolg je že tako, ali so kapilare šle že v tako stanje, da se tudi ob vračanju ob dvigovanju čustvene zrelosti in spreminjanju urejenosti odnosov ne vrnejo v normalno funkcijo. V vsakem primeru se pa da zmanjšati ali ustaviti napredovanje bolezni, ker odpravljate vzrok zanjo, kar je pa tudi v velikih primerih že zelo velik uspeh.